O, da nema nekih šprintov, ne slučajno. Ka nisam u formi zadnje cajpe. O, živno probujemo mi. Ne, mama sažo. Ja da damo malo, da mu malo adrenalinu dare, malo pozdravlje. Od ko se da? Sam sam bio zdaj šefer. Nikamo rekao, 990 tukaj, gor je 865 ali 62 je. Se zračuna razliko in rečeš kot toliko in dobiš koliko, ti, koliko kilometrov na redu zdaj višinske razlike. Ja. Druga tiste časovnice ti nimajo kaj pomeni. Tisto bi iskali mi na koncu, če bi... Se pravi, koliko je tukaj višina? Tukaj je 100, kar 100 računa in gor, gor 682. Da bomo še enkrat prav, ko bomo šel na koncu, še enkrat da mene 20, mi skoraj mora zaoče. Mi sporačuna v avti, kam no čas še. To hoče priča z 10 tisoč. Ba ne imamo, kaj mu za zmenjavo, ker se ne bo hodno več hor do vrha. Sej, mislim, ne bo več. To bomo polet. Ja, dobro, Ben, no, hej, ni problem. Ma komod, komod. Ja. Kaj zdaj? Prije kola. Kaj zdaj? Dobro, čau. Ma kar nekaj, kar nekaj. Kaj je bilo? Ja, daj mu boš zamenil ob dva plašča. Kaj mu boš? Zakaj bi ga ne bilo? Kar nekaj. Tako, si se dvihnil, kaj je tako za feeling, tako je. Zelo na pojelu. Ja, daj probi malo od tako, ne? Ja, tudi po mojem. Ja. Ena je didaskice. To. Kje mu, kje? Nekje? Super ga rabi, ali nekje tako, da si malo prošeta. To je Maja, be. Vam, boli? Ja. Boli, ja. Hvala. Njemu idemo. Odej, kaj je rad pravac, spojno. Tle, je to, malo kašin džera, jaz samo Nikola, moš počakati še malo. Zrlo, no. A, ok. A, na, le, sej. Samo, daj se boj se šoli, ne? Vse gre hor, ne? Neč, da damo te ima vojno, ne? Majčko, daj kje je. On pravi biti Nikola, ne? Situacija, kako se počakaš?
Ne, zdaj je pero, zdaj hraš tukaj, narešeni. Ja, tukaj malo kot krovo, tukaj polje. Ja, saj, mislim, da veš. Moraš, da ne boš pobutil tako v klanc. Če obvladate okolje. Te prašite, te prašite. Ok. Se se zamenja, se če imaš tam dva vuna. Mislim, ni težko se menja, zdaj pa. Si kul? Ja, rečemo, da sem da videli pole, ko svozi ta plenca. Poljano je to? Poljano je malo boljše. Malo boljše je to, boljše. Ne, ne, jezite. Zdaj, edino hrbet me ne boli več. Vsega na tem. Nekaj zvuk prsta, porena, fakt me stresla elektrika. Ne, porena, tako je porena. Prav hard, da. Si? Samo vas. Vidu spravke, rekel. Ja, vse, itak. Nač. Vide, ne boste zaostajali, slučajno. Ja, vse, jaz se bojim, ne, da tako. Vidimo. A to neki ni uredi. Neki dela cik cik tam.
se počutiš? Ne razumem, da je rekel. Dobro! Navdušljivo. Daj se kar hrem, daj se jim nov jameš. Imaš pijačo prvo? Ja, zmenim. Daj samo ena tablica, daj. Daj še pokoda. Daj meni, sem se mogo navjeti. Kje je tablica? Daj imate še v avtu tablica. Daj no. Še Hana prijah malo. Je v redi, kaj se ti zdi? Jo, ja, zdaj sploh malo bojše, ja. Kaj nahremo li do vrha, ne? Ja, da se bojše. Je tam ti, ta drugi križ, se mi zdi, da je. Drugi križ, dobro. Ha? Se zdaj že gre, daj. Moči mladih, ha. Vozila, ja. Zadnji, ki je še dobro kaj. Ja, imam zadnji, moj opor na koljeno. Kako opor na koljeno? Mene ve, ja, rekel, da me nekaj zaškartalo, se pa še dolni imamo... Dolni imamo honic. Tole... Moja ena maserka poštima na koljeno nazaj, pa ne ne bilo. Thank you.
Samo zdaj, da se šele začne.